Živjo. To je prva meditacija, prvi posnetek. Nisem še čist prepričan, v kakšnem formatu bi to počel, če bo to sploh kdo gledal. Tukaj je kamera. No, jaz sem začel najprej sam, naredil sem prvo meditacijo. Uporabljal sem posnetek od Davida Eliota, Entity Energy Release. Izpuščanje energije entitete, zaenkrat je samo v angleščini. No, med meditacijo sem imel strašne odpore, zdaj jo delam že verjetno 6-7krat zaporedoma. In sicer naslavlja me eno zelo močno ujeto energijo, ki me spremlja že od ranega otroštva. In mi daje močen občutek nevrednosti, oziroma specifično, da nekaj delam zelo narobe, karkoli delam. Zato poskušam z glavo skozi zid, ampak hotel sem reči, da poskušam z glavo si zagotoviti in najti vse možne rešitve in poskrbeti za to, da bo vse, kar gre lahko narobe, na nek način pokrito. Da ne bi šlo narobe. In to počnem non-stop. Danes sem to videl zelo jasno, na nivoju energije, seveda, v tem smislu te meditacije. Kajti, če bi skušal to samo razumeti, mi ta energija sama, ki deluje tako, te energije entitete delujejo tako, da se prisesajo direktno na um in ga zmanipulirajo. Na način, da ne moremo jasno razmišljati o sebi, predvsem v zvezi s temi svojimi težavami in odpori, ki jih imamo. Med dihanjem, ko se pa um zadosti umiri in umakne, pa na ta način te energije, entitete izgubijo določeno moč in. Včasih prvič v življenju lahko malo bolj jasno zagledamo, kje smo pravzaprav ujeti. No, jaz sem danes konkretno videl, namreč vse me je trgalo ven iz dihanja, vstal sem z mize, namesto da bi ležal in dihal in začel hoditi okrog, strašno jezo, v besu, hotel sem kamne, ki sem jih držal v rokah za prizemljitev, zdrobiti od jeze, škrtal sem zobmi, hkrati sem se zadrževal, seveda, da ne bi izbruhnil v jezi, ker tega nisem hotel. To bi bil še večji poraz, lovil sem se, bil sem popolnoma zmeden in ves čas sem imel občutek, da ne delam nekaj v redu, da ne diham v redu, da zamujam priložnost, da spet ne bom dosegel ničesar, kljub tisoči ponovitvi tega dihanja, če štejem vse, kar sem počel v življenju. No, in danes sem zelo jasno videl. Kako mi prišepetava ta glas, kako me prepričuje, da nekaj delam narobe, da diham narobe, da moram nekaj spremeniti, da moram nekaj delati drugače. In videl sem izza uma, da v resnici to ni res, da mi ni treba delati nič drugače. Hkrati sem se zavedel, da pravzaprav diham, kljub vsem tem dramam, ki sem jih prizarjal, sem še vedno dihal, globoko sem dihal. V pravem ritmu in čutil sem tudi energijo, čutil sem vibracijo, se pravi, postopek dihanja je bil popolnoma pravilen. Meni je samo nekaj govoril, glas mi je govoril, da ni, čeprav je bil. Ampak glas mi je tako močno zmanipuliral, da sem mu verjel, da sem videl popačeno sliko, da sem videl, da res nekaj narobe delam, da specifično ne diham, čeprav sem. Zelo neverjetno, težko verjameš, da te lahko. Glava tako močno zmanipulira, ne um sam, pomeni nič. Ujete energije, ne glede na to, kakšne narave so te energije, postanejo škodljive, ko se zakisajo, zginijejo. Tako kot vsaka stvar, če dolgo časa ni v stiku z energijo, če samo je ujeta, odrezana od toka.
To je zato, da ne bi več razmišljali, kakšne demone imamo vse, ker to ni konstruktivno. Pač, tako na to gledamo, kakorkoli, ampak dejstvo je, da te energije, ki so potičale nekje, začnejo negativno vplivati na nas, ne delujejo več v naše najvišje dobro. In na nas delujejo prek našega uma, ki ga zlorabijo, ki ga prepričajo, zmanipulirajo, skoraj kot halucinacija je to. No, se pravi, med to meditacijo sem jaz imel strašne drame, ampak sem v resnici dihal naprej. Del moje zavesti je bil zadosti močen, da je vztrajal pri dihanju, in tudi potem, ko sem se sprehajal okrog masažne mize, sem se vrnil na njo, sem se ulegel in sem si rekel, vse pravzaprav, tudi če sem že zabluzil, če sem že vse zajebal, se lahko vrnem nazaj, diham naprej, kar bo po. Kljub temu, da sem imel v kolenih neverjetne odpore in nervozo, nisem mogel imeti nog, primer držati nog, kar v moji knjigi pomeni, da narobe diham, da slabo delam, da z mano nekaj narobe. Ampak se nisem s tem ukvarjal, dihal sem naprej, noge sem pustil, kakršne koli so bile, so bile. In sem dihal do konca. In sem močno bolj, še bolj zavedal, da je to mogoče najboljše, kar lahko v tem obdobju naredim. Da je to največ celjenja, kar si ga lahko dam. Da je to mogoče zelo veliko, da je to mogoče več, kot pa bi si lahko drzno kadarkoli verjeti, da lahko naredim. Meni to zelo veliko pomeni. Kdor tega ni izkusil, bo težko verjel na suho. Lahko pa poskus, tako da sam meditira, pride k meni, meditirati na zasebno seanso, na kroge, ki jih imam, diha na posnetek, možnosti je veliko. Se enkrat odločiš, se ti pot odpre. Vedno je treba najprej narediti prvi korak in potem je lahko pot dolga ali pa kratka, lepa, težka, to se naenkrat. No, kaj še? To bi si rad tudi sam sebi povedal, pa si zapomnil, da kadar bom spet podlegel tej manipulaciji, da nekaj delam narobe, bi se rad spomnil, da predvsem je važno, da sploh delam, da delam tisto, kar verjamem. To, če mi vse govori, da delam slabo, ko če mi uspe se spet zavedati, mogoče pa to vse skupaj laž, da je slabo. Mogoče pa pravzaprav zelo dobro. Če zdaj pogledam za nazaj, se mi zdi, da sem imel zelo, zelo močno meditacijo dihanja, celjenja. Tako da sem lahko ponosen in hvaležen. In to je samo ljubezen. No, če se še kaj spomnim, bom napisal tukaj na Facebook, drugače se pa verjetno slišimo in vidimo jutri. Hvala lepa. Če ste zraven na tej skupini, vas vabim, da tudi vi podelite svojo izkušnjo. Hvala.